Upam, da ste v redu, upam, da ste v redu. Jaz sem super, ne vem, če veste, pred kratkim sem postal foter. Ja, zaslužen aplavce bi tole zaslužen. Ni mi bilo lahko, ni bilo lahko. Mislim, tudi nje ni bilo lahko, ampak meni tudi ni bilo lahko. Jaz sem bil pobudnik tega projekta, jaz sem bil inicijator. Jaz sem štartal ta proces, tako da če zasluženo ste zaploskali. Moram priznati, da porod ni bil toliko dramatičen, kot sem mislil. Veš, to jaz rečem, kao, meni je bilo v redu, meni je bilo dobro. Nekaj smo spili, smo šli domov, fajn je bilo, ne, smo se krv. Je pa res, da, veš, kao, v filmih je vedno drama, če gledate v filmih, ka ženska rojeva, to je že na zadnjih zicih panika, on mora čez rdečo pelet. Pri nama je bilo lih kontra, jaz sem spal, nekaj sem sanjil, ona je prišla, je bilo tako, hej, moram iti počasi, jaz sem bil, kao, na Havaju, terme, peva. In pa sem se dejansko tako pelala, tako sem se pelala, spuščal sem ljudi na avtocesti, kar naprej, spanj. In pa je ona ostala čez noč v porodnišnici, jaz sem šel domov spat, kaj ti reče, pet spat, na spise, okej. In pa me je zjutraj klicala, če pridemo, ne, če je klicala, ti priješ, jaz sem tako, ali pridem, če sem plačal, a veš, kaj moraš plačati, da si zdraven, 20 evrov in to predpodaj, na dan dogodka je še dražji, ste vedeli to? So, če sem plačal, on šel, vada, in pa sem šel. Sem laufil do avta in zjutraj, ko sem prišel do avta, je bila guma počena na avtu. Počena guma na avtu. Sem tako, počena guma? Pa tako se je vse skupaj začelo. Dejansko je bila počena guma na avtu, ampak ta proces, inicijacija, to je bilo vse naravno, spontano. In kraj, kad se je zgodil čudež, otrok se je rodil, jaz ga gledam, aaa, on mene gleda, aaa. Pa se gleda, aaa. In to traja zdaj že kar nekaj časa, ko se gledava. Ne, ampak je smešno, to otroci toliko dišijo, ne, in če ste kdaj vohali dojenčke, ja, to bi bilo kar čudno, da bi kar hodili na ulici, veš, kaj, sem res dišijo, se prečujem, gospod. Ne, jaz ga slo se mi zdi vohan, se pol punca jezika, nehi snifat od sina, veš, če toliko dišijo, veš, če toliko dišijo. Je pa res, da so razlike v generacijah zdaj, ko grem v lekarno, sem bili zanj, sem šel, sem bil, dajte mi ene lekadole, pa borovo vodo, kaj? Borovo vodo? Borovo vodo. In ona bi tako, si prve je rekla, a to vas je mama poslala. Ja? Kako ste vedela, veš, ker to že 20 let ne delajo več. In to je kao za krče ne bi bilo, za otroka, za krče, to za me je bilo očitno čist dobro, veš, boh je kaj to, šnops, to je v bistvu šnops, veš. Bore, to je koda za šnops, kao, borovo voda, dajmo malo bor. Lej, že 14 dni spis, pa kada ga ni, veš. Svašta je, borovo voda deluje. In pa, če greš gledat borovo, kislina je dejansko, kot da bi rekel, kaj en strup za termite, za ščurke so včasih to uporabila. Boh je kaj to sedaj, borovo voda. Eni v publiku si, to sem jaz tudi pil, očetno. A zato imam tako veliko glavo, ali kaj, ja?